Danes smo se odločili, da odpeljemo gospo z 80 leti po opravkih, po dejanjih, ki drugače ne bi morala opraviti. Ko so se vrata odprla, ko sem jaz dejena zagledala, jaz nisem se mogla načuditi, da je to res. Med vožnjo so se pa z dejena skozi pogovarjala, vse življenjske nismo dala skozi, od začetka do konca. Vse sorte so kar pasala skupaj, viste. Paljke pa smo prišli pa na Bled, pa tam spet presenečenje. Jaz se snila, da bi pa tam taka ekipa pričakala. Vsekakor pa biti mobilen se mi zdi tisto najpomembnejše, se pravi, da od točke A do točke B lahko varno pridejo starejši, ki nimajo nikogar in to stori za njih sopotnik in pa seveda s pomočjo Toyote mislim, da lepše kombinacije in pa lepše popestritve življenja ne more skoraj da biti. Vam povem, da jaz nisem vedela, da se sploh vozim. Jaz bi se pelala, no vem kam bi se pelala, brez lakote, brez žeje, brez vsega. Potem pa še tu so mi ustrihli, da so mi še vnukin pripeljali v moste. Kam so me danes pripeljali, kam so me danes pripeljali, moji zlati, moji zlati, ja, moji zlati, moji zlati. Jaz sem mi pa tako presenečenje naredil, kosilu, no vem, nisem še toga kosila videla. V avtu, v takom avtu vasto, viš, kaj se v takom avtu vasto? Tu bi se pelala na kanč sveta z njim.